Dobar dan, moje ime je David Ramin, sam nekdani dijak Šolskog centra Rogaška Slatina. Trenutno sam študent magisterskega študija kinezologije na fakulteti za šport, ob študiju pa se ukvarjam še z veliko drugimi stvarmi. Delujem kot trener za telesno pripravo v dveh ljubljanskih košarkarskih klubih, ukvarjam se s športnimi in terapevtskimi masažami, osebnim trenerstvom in še bi se lahko kaj našlo. Usklajevanje študija, dela in hobijev pa zahteva dobro organizacijo in razporejanje časa, česar pa sem se v veliki meri naučil prav na ŠCRS-ju. Naslednje šolska leta me vežejo samo lepi spomini. Prav vsi pa so povezani z mojimi sošolci, s katerimi smo se vedno dobro imeli, ter soigralci, s katerimi smo zastopali barve košarkarske ekipe ŠCRS. Tako mi bodo v spominu za vedno ostale polne tribune in glasno navijanje dijakov in profesorjev, ko smo na domačem terenu igrali proti gostujoči ekipi. Še posebej sem zelo ponosen na dve zaporedni uvrstitvi v finale državnega prvenstva srednji šol v košarki za dijake, kjer smo zelo uspešno zastopali našo šolo in postali dvakratni zaporedni državni podprvaki. Vse to pa ne bi bilo mogoče brez odličnega sodelovanja med Šolskim centrom Rogaška Slatina in košarkarskim klubom Rogaška, za katerega je takrat večina fantov tudi igrala. Šola nam je tako omogočila treniranje pred poukom in lažje usklajevanje naših šolskih in obšolskih obveznosti.